Lepo pozdravljeni, drage gledalke in dragi gledalci. Pozdravljeni v družininem božičnem pogovoru. Naš gost ni le izjemno uspešen kirurg, ampak tudi človek z velikim srcem. Vsako leto se v svojem prostem času odpravi v Afriko na misijo, kjer pomaga otrokom, ubogim, ki to pomoč najbolj potrebujejo. Je tudi gorski reševalec. Sam sebe pa opiše kot zdravnik, ki rad moli. Jurij Gorjanc, lepo pozdravljeni v naši božični oddaji. Pozdravljeni, hvala za vabilo. Za začetek bi se malo pogovarjala o Božiču. Vi ste živeli v času, ko še ni bilo tehnologije, v času komunizma, ki si jo naša moja generacija težko predstavlja. Kako je v bistvu v tistem času bilo praznovanje Božiča? Ja, ste me kar dobro ocenili po starosti, se pravi, res, ja, se spomnim teh časov, ko je bilo treba recimo v glasbeni šoli se strahom vprašati učitelja, če nas nauči Sveto noč igrati. In ko smo bili recimo koledniki, trikraljevski, to je bilo okrog leta 1980, ne, stari, mogoče še ne 10 let, smo se morali kar malo skrivati, pa ne do vseh iti, ker bi lahko bil drug dan problem v šoli. Ampak kljub vsemu so bili to čarobni časi, čarobni trenutki. Vedeli smo, da je to neko pričakovanje, neko hrepenenje, potem tudi neka obdarovanost. In kljub temu, da so bili to taki časi, kot ste omenili, se mi zdi, da to ni nikakor zmotlo ali pa mogoče še podžgalo je to pričakovanje pa željo po obdarovanosti. In to je silna dediščina. Se mi zdi, da tisti, ki imamo iz otroštva to, potem tudi lažje duhovno Božič doživljamo kasneje, ker v bistvu gre pri Božiču za eno obdarovanost oziroma da se pustimo obdarovati, da znamo sprejeti. To je mogoče danes najtežje, sploh nam, bi rekel, tudi intelektualcem, ki hočemo sami nekaj, ki moramo sami v svojem poklicu izvajati oziroma vršiti. Ja, Božič je pa nekako en korak nazaj, se pravi, proti pasivnosti, ki pa je zelo, zelo duhovna stvarnost, ta pasivnost. Se pravi, da se vrnemo v neko držo, ki zelo pomaga naprej, kar je protislovno po svoje. Pasivnost, ki spodbuja k duhovni rasti, ampak je tako. Ne? Božič je en tak čas. In mislim, da je tistim, ki smo to doživeli v otroštvu, da je bilo to eno tako otroško hrepenenje, zelo pomaga. Tisti, ki pa mogoče niso, pa imajo vedno znova čas, da to podoživljajo oziroma obnavljajo kasneje. Se spominjate postavljanje jaslic, obiranje maha? Ja, vse to. Ja. In tudi, če je bil sneg prehitro, je bil mah problem in se je zdelo, da potem Božiča skor ne bo. Kaj bo z Božičem? Te zunanje stvari so otrokom veliko pomenile, se spomnim, da je bila včasih kar kriza z mahom, pa smo potem s kakim tepihom morali nadomeščati, ko je bil že sneg, ker včasih je bilo pač več snega. In eto, to je silni so ti spomini, moram reči. Ja, in postavljanje figuric. Še skoraj se spomnil, katero sem kdaj kam postavil, pa v katero smer so bile ovčke obrnjene. To je neverjetno, ne, kako je to ja, dragoceno. Kako pa danes doživljate Božič? Večinoma zelo delovno, na delovnem mestu, ker živim samsko življenje in imam na ta način, bi rekel, stranski učinek tega, da imam veliko časa in vsi, ki imajo družine, moji kolegi so za Božič radi doma, ker je to pač družinski praznik, jaz pa v bolnišnici, v dežurstvu, že dolga leta, ne, bi rekel, praznike predežuram, kar mi je zelo lepo, tudi mojim bolnikom mislim, da pa tudi mojim kolegom. Ker je to nekako eno mesto, ki vidim, da se vse zelo dobro pokrije. In Božič doživljam ja, kot gotovo drugače kot nekoč. Veliko je osamljenih, veliko je bolnih, kot rečeno, in sem jim lahko blizu. Tako kot ste rekli, Božič velja za družinski praznik, a med nami je tudi veliko samskih, osamljenih, morda tudi kakšnih starejših, ki so ostali sami. Kako lahko v božičnem sporočilu najdejo upanje, veselje, srečo?
Ja, mi smo Božič gotovo malo preobrnili, ne vem, v pravo smer, ker prvi Božič je bila ena sama osamljenost. Ne? Bog je bil sam, mi ga nismo sprejeli. On je prišel, pa nikamor ni mogel. In potem je bil v jaslih oziroma v hlevu, tako da to je zelo močno sporočilo, da se noben ne more ponašati s tem, da je mogoče bolj osamljen danes. So pa osamljeni med nami. Ja? In, tako da vsak od nas ima, bi rekel, svoj hlev, kamor Bog pride. Tako da ga je dobro povabiti oziroma ga sprejeti, kot sem rekel. To se mi zdi dragoceno za doživljanje Božiča. Ja? In ko potem človek to sprejme, se čuti obdarovanega, lahko se čuti obdarovanega in tudi se in potem iz tega lahko dajemo naprej. Se pravi, da vidimo tiste okrog sebe, ki jim pa res mogoče gre še slabše kot pa nam. Pa ni treba po mojem zdaj sveta reševati, ker ga tudi ne moremo. Svet rešuje drug, svet rešuje Bog, Jezus. Mi pa lahko vidimo enega ali dva, ki ga obiščemo. V tem smislu se mi zdi, ja, da je Božič lahko dragocen za druge okrog nas. Ampak najprej se moramo pustiti sami obdarovati, ker drugače je vse skupaj en aktivizem, kaj da bomo oziroma kaj vse še moramo narediti, da bo Božič. V bistvu ni treba pravzaprav narediti nič, da bo Božič. To je ena sama otroška pasivnost, če smo jo sposobni prebuditi. Ja, prebuditi je mogoče pravi izraz, ker je že tukaj, samo je malo prekrita z našimi skrbmi. Že nekaj lahko naredimo sami, da se par dni pred Božičem tudi umirimo. Imate mogoče kakšne napotke za to, kako se umiriti, preden nastane oziroma preden pride Božič? Ja, mislim, da mogoče, ja, ihta gotovo nikoli ni dobra, ampak jaz sem vedno v obilici dela v Božiču, ampak Bog pride tja, kjer je, ta, bi rekel, šunder, če hočete. Tam, se pravi, videti občestvo, kjer smo in verjeti, da je Bog tudi tam navzoč. Se pravi, ena notranja umirjenost. Dobro ste rekli, ja, umirjenost je potrebna, ampak ena notranja kljub vsem zunanjim stvarem, ki jih mogoče tudi rabimo. Rabimo mogoče kak sprehod po božičnih stojnicah, pa kdo mogoče zakuhano vino, vse to. Ampak da ne spregleda tistega, kar je bistveno. Se pravi, ta umirjenost je lahko sredi velikega trušča. Ja, ampak mislim, da je pomembno tudi za nas kristjane. Meni je dragoceno zakramentalna priprava na Božič. Ne? Spoved, obhajilo je ključna. Se mi zdi, da to je ta razpoloženost za praznike, ki, ko človek prizna, da ima hlev v sebi, ker dokler sem jaz zelo v redu, potem Boga niti ne potrebujem. Pa priznam, da rabim pomoč, potem pa lahko sprejmem in tudi drugim pomagam na ta način. Se pravi, to se mi zdi ključno. Ja. To je ena taka dediščina iz družine tudi, bom rekel, iz otroštva. In vsi mogoče nimajo te milosti, da bi na tak način razmišljali, ko pa vprašajo, odkot nek mir izvira, pa razložim, da je to vsakemu dostopno. Ne? In potem marsikdo v kakem pogovoru, v dežurstvih, recimo kolegi, o svojih stiskah začnejo pripovedovati. In jaz nimam nobenega recepta, ker nisem drugega kot pa telesni zdravnik, ampak poslušam pa. In to mislim, da se vedno bolj učim poslušati in marsikdo pove svoje zgodbe in je potem mogoče tudi komu lažje. Sami pravite, da ste doktor, ki rad moli. Kot pogosto slišimo, je vera dar. Nam lahko zaupate, kako ste vi prejeli ta dar? Ste mogoče doživeli kakšen božji dotik? Ja, bi rekel, ampak sem se tega zelo pozno zavedel. Nekje, ko sem bil že konec fakultete, kar je nenavadno. A ne? Zdaj smo v Celovcu izdali eno knjigo o sveti Elizabeti, ker delam v bolnišnici Elizabeting. Ona je umrla pri 24 letih in je praktično celo življenje, neverjetno življenje, do 24. leta živela. Jaz sem se takrat začel zavedati samega sebe, če sem čisto iskren. A ne? Poklic je bil glede dela tukaj, kaj pa zdaj? Potem sem se pa nekako zavedel, da je bil v otroštvu, lepo ste rekli, en dotik, ko sem si mislil, lej,
Uredno je, če Bog nekoga kliče, mu da tudi moč, da mu lahko sledi. Se pravi, to ni zasluga človeka, ampak če človek hoče s tem sodelovati, lahko sledi. Se pravi, je tudi ena pasivnost, če hočete. In je to zdravilna pasivnost, ker človeka osvobaja tega jaz bom. Ker tukaj mora biti ena čim večja transparentnost, da lahko Bog deluje po vsakem izmed nas, če dopustimo. In, ja, in potem je to dnevna drža, se pravi, dnevna drža ene molitve. Sem zdaj hvaležno v molitveni skupini pri patru Mihu Sekolovniku pa sestri Mariji Reni. Korona je prinesla Zoom, ker jaz čez karavanke ne morem pogosto, zdaj pa to vsak večer. In se umirimo na ta način pred najsvetejšim, preverjamo Božjo besedo in potem smo preprosto tam in večinoma se ne dogaja prav nič, a ne, sej, kaj ne bi človek pričal, da se bo dogajalo, ampak te stvari se merijo v drugih enotah, ne v časovnih enotah. Tako da preprosto, tako kot pravi, mene nagovarja škof Matjaž, kot pravi, biti z njim, se pravi, graditi eno tako občestvo. In ja, potem človek rad moli, ko doživlja, da smo lahko po koncu dneva nekje za njim, za Jezusom, skupaj, pa skupaj pogledamo na dan, se zahvalimo, vidimo, da kakorkoli je v redu, pa mogoče, če kaj ne štima, reflektiramo v tem smislu. Pa še, ja, to je nekaj, kar je dragoceno in to je tista molitev, ki je meni ključ in tudi večerni čas mi paše, moram reči. So različni ljudje, različne pogovore imam, meni pravi, da rajši molijo zjutraj, ampak se mi zdi, da ta čas je dragocen. Ne? Če nam v končni fazi Bog nameni 24 ur na dan, mu še mi lahko mogoče pol ure na dan. Se on nič nima od tega, ampak mi pa. Kako pa vera vpliva na vašo poklicno, profesionalno pot? Torej, v povezavi z sodelavci in tudi z bolniki? Ja, se s tem moram reči niti ne ukvarjam, ker je vedno gledamo skozi profesionalnost, skozi bolezen, skozi konkretno diagnozo oziroma zdravljenje, ki je potrebno. Je pa res, da je verjetno način dela tisti, ki je drugačen, lahko ali pa ne vem, mogoče mi kdaj to včasih tudi kdo reče, ampak meni je moje delo poslanstvo. Mislim, da ne samo meni, gre za način, ja, kako nekaj upravljamo. Se pravi, kako bi to razložil. Mogoče tako, da je tisti konkretni bolnik, ki je takrat pred mano, a je diagnoza težka ali pa ni težka, najpomembnejša stvar v mojem življenju. Se pravi, da se mu posvetim, da ga res obravnavam tako, da bo na to srečen pa zadovoljen šel iz ambulante ali pa iz operacijske mize ali pa bo odpuščen iz bolnišnice. To se mi zdi ključno pri našem delu, kar se sliši zelo idilično, ne? Ampak marsikdaj ni, ker so sitni bolniki in so utrujeni zdravniki. Ja. Se pravi, in potem je marsikdaj stvar veliko precej naporna, sploh ko se kdaj kulminira pred kakimi prazniki ali pa v nočnih dežurstvih, ko je treba celo noč biti po konci pa operirati, ampak gre, potem se človek spočije in spet znova. Tako da, mislim, da je v tem načinu, da prepoznamo v vsakem človeku Jezus ali pa mogoče sem jaz zdaj v fazi, ko lažje prepoznavam v bolniku, kljub temu, da je ta odnos zdravnik-bolnik partnerski, ampak ne čisto, brata-sestro, a ne, se pravi, to, če smo občestvo, potem so tudi, poskušam to širše gledati, da so tudi ti pacienti, moji bratje pa sestre, gledano duhovno in meni pomaga. Se pravi, da sem, kadar sem že jaz malo na robu, da bi bil siten, mi pomaga, da ponotranjim oziroma se spomnim, da smo v bistvu v istem čovnu, na isti ladji. Tako kot ste sami prav omenili, se veliko krat oziroma del vašega poklica je, da se srečujete z bolečino, trpljenjem, pa tudi kdaj s smrtjo. Koliko tega nesete v bistvu domov, ko zaprete vrata bolnišnice in kaj, če se zgodi najhuje? Ja, kar veliko, ja. Mi nesemo zavestno, še več pa podzavestno in je treba zelo, zelo potrpežljiv biti sam sabo,
ker te stvari ostajajo. In meni pomaga narava, meni pomagajo hribi, gore, sprehodi, izleti za vikend sploh, da se malo preznojim na kak gorski vrh ali pa na koleso, kadar niso glih razmere za gore. To je ključno, se mi zdi, ker nekako preko telesa človek nekako se mi zdi spet pride k sebi. Ja, učinkuje. Priporočam in bi vsakemu rekel, naj poskusi, pa ni treba jeti na Triglav ali pa na Veliki Klek ali pa na kako višjo goro, lahko gre na Šmarno goro. Ne? Nekako to deluje, da te skrbi lahko na hribu nekako odložim, sploh če na vrhu še križ, toliko lažje pomolim in kar odpadajo neke stvari. Ni to čarobna palčka, včasih boljše deluje, včasih slabše, odvisno od skrbi, to mi pomaga. In ker ja, veliko nosimo, to je, zato je to mogoče tudi poslanstvo, ker je nemogoče, da bi se ne dotaknilo človeka to globlje, ker sicer bi bili bolj tehnični zdravniki, sej tudi moramo biti, z rutino pride tudi malo avtomatizma, ki pa ni nujno slab, ker se moramo tudi znati zavarovati, ker ja, sploh, ko je tukaj zelo naporna ambulanta, ni treba, da smo dejansko vedno čustveno zraven, oziroma mogoče ni celo dobro, ne, bolniku mi ne moramo nekih njegovih stisk preveč odvzeti, ker je čisto njihovo žalovanje. Nekdo me je zadnjič podučil, da so čustvovanje in empatija nista isto. Empatija je v redu, ne, ko mi nekako ko bolnik čuti, da smo z njim v njegovi stiski, ampak sočustvovanje bi pa pomenilo, da bi jaz z njim žaloval to, kar je v bistvu čisto njegova stvar. Zdaj, ni treba iti pregloboko v tem, ne smemo niti, ker je to bolnikova intima. Razen, če to želi, pa nas povabi, ampak pri kirurgiji to ni pogosto. Ste kdaj doživeli morda kakšen trenutek, ko ste ob molitvi začutili poseben klic? Mogoče pri odločitvi v kirurški dvorani, ko ste se morali odločiti takoj oziroma v enem kratkem času, bi z nami delili kakšno izkušnjo? O, to je težko vprašanje, ampak se mi zdi, da to je tako kot v medsebojnih odnosih. Včasih kar vidimo, vemo za rešitev, pa se nam zdi samo po sebi umevno, pa se drugi čudijo, kako si je neka rešitev prišla. Nam je pa to samo po sebi umevno, mogoče je to Sveti Duh, jaz verjamem, da je. Lahko pred vsako operacijo zmolim. So pa situacije, ko ni neke prave jasnosti, takrat pa človek se trudi, sprašuje druge, išče, tako da ja, to je v vsakdanjem življenju, je vedno odnos, mi smo vedno znotraj enega procesa, tako da to ni tako, da bi bilo samo parkrat, to se mi zdi, da je vedno. Včasih je to taka jasnost, da si misliš, lej, Bog, ti si res bil tukaj in če ne bi bilo te jasnosti, bi mogoče šlo v napačno smer. Se prav zahvalim, včasih je pa ni, ker mogoče ni potrebna, ampak ne vem, bi rekel, ja, seveda, tisti, ki se na začetku izroči, se pravi, Bog računa na naše sposobnosti, ampak gotovo je od zadaj, če ga kličemo, pa ga povabimo. Tako da mislim, da je to dragoceno, karkoli delamo, ne glede na to, v kakem poklicu smo, se mi zdi, da je to pomembna stvar. Če se dotaknemo še malo tega, da ste bili zdravnik oziroma hodite na dopust oziroma svoj prosti čas namenite temu, da odhajate v tretji svet in tam opravljate misije, torej operacije, posege ljudem, ki jih najbolj potrebujejo. Kako izgledajo v bistvu te misije? Zdaj že pa kar 15 let ali še malo več, zaradi korone smo morali malo upočasniti. 15. misija je bila letos v Tanzaniji, kirurške misije so to. Do tega je prišlo preko ene angleške organizacije, ki je začela operirati trebušne kile, se pravi bolezni, ki so majhna bolezen v razvitem svetu. V Afriki so pa to neoperirane kile, ker tam ni kirurgov, tam je zelo veliko otrok, ki imajo te kile in jih nihče ne operira in se lahko črevo vklešči in pomeni kar določeno stopnjo smrtnosti. Potem smo to razširili še na operacije ščitnic. Teh velikih golš, ki so bile včasih tudi v Sloveniji prisotne, oziroma v Evropi, tega v Afriki še veliko in tudi druge nujne operacije. Se pravi, večplastne so te odločitve oziroma te misije. Na leto gre
iz Evrope v Afriko približno 20 misij, konkretno preko te organizacije. Avstralci imajo podobno schemo za Oceanijo in Azijo, Američani pa za Južno Ameriko. Se pravi, ta dobrodelnost je tudi med zdravniki zelo prisotna. Ne? Mi se pač v Afriki počutimo bolj doma zaradi časovnega pasu, ki je podoben. Tako da hodimo, sem bil že tudi v Indiji, ampak je Afrika bolj priročna to zadevno. Motivacije so pa različne. Kolege, ki grejo, letos smo bili 12-članska ekipa, sprašujem, zakaj grejo. Ja, eni iz radovednosti, eni, ker jim paše, eni, ker res naredijo nekaj dobrega. Tako da je različno. Če mene vprašate, se mi zdi, da je to gotovo z vero tudi povezano. Mi smo v življenju tako obdarovani, da bi lahko pač na področju, kjer znamo, to dali tudi drugim. Se pravi, poteka neko usporedno življenje duhovno, ki je čisti zastonjski dar. In bolj, ko se mi zdi, da jaz poznavam, da je življenje zastonjski dar, bolj sem pripravljen tudi vsaj enkrat ali pa dvakrat na leto iti. Priprave so pa skozi celo leto, klet je polna materialov in tako. Iti in pomagati na nek način, ja, zastojn tudi. A ne? Ker vsak si lahko v življenju najde, vsak od gledalcev, poslušalcev, eno področje, kjer bo deloval zastojn, kjer bo brez pričakovanja, karkoli se zgodi, morda celo ne bo hvaležnosti, mi dobimo veliko hvaležnosti na teh misijah. Ampak to ni čist edini ključ, se pravi, mi moramo biti sposobni neki zastojn narediti, ker v resnici veliko zastojn prejemamo v življenju. In ja, potem vstopimo mogoče v en krog, ki se mi zdi ključen za to, da se potem tudi veselimo življenja tam, kjer smo v vsakdanu. S to prostovoljno izkušnjo dobite tudi vi izkušnje za domov, ki jih pripeljete. Katere so tiste najbolj ključne? Ja, predvsem to, kakje možnosti imamo tu v Evropi. A ne? Jaz zdaj delam v Avstriji, Avstrijci zase rečejo veliko krat, da radi jamrajo. Slovenci tu nismo nič veliko boljši, da včasih kaj pojamramo, jo, pa če še nič ne paše, pa čez politiko, kaj ne. Ampak ne vidimo, kaj vse pa imamo. Človek mora jeti res v svet, kjer ljudje nimajo osnovnih stvari in paradoksalno, tam se pa vsi nasmehnejo, tam so pa srečni oziroma ja, nič ne jamrajo, kako je to mogoče. Ne? To deluje na enega Evropejca skor malo šokantno in potem se vpraša, zakaj je tako. No, konkretno recimo, se spomnim kolegov zdravnikov, ki tam delujejo. Pametni ljudje, zdravnikov je malo, ker je težko priti do študija, veliko krat tudi stane, treba je iti iz ene afriške vasi v mesto študirati, tako kot je bilo v Evropi pred 150 ali pa 100 leti recimo. In ko nekdo pride do poklica, recimo srečo sem konkretno enega zdravnika, ki je bil bolj pameten kot jaz, če rečem po nekem inteligenčnem kvocientu. Zapomnil si je vse bolnike, ki smo jih prejšnji dan obravnavali, recimo po imenih, po diagnozah, jaz že polovico nisem več vedel, ker je bilo pač veliko bolnikov. In če je bil tak človek nekje tule ali pa v Ameriki, bi bil gotovo že na Harvardu ali pa ki drugi univerzi. Tam je bil pa tisti vaški splošni zdravnik, obvladal situacijo in je bil zelo dragocen za svoje okolje, ne konkretno. No, zdaj smo mu oziroma ima omogočeno, da je zdaj študira naprej, specializira oftalmologijo v glavnem mestu v Tanzaniji, tako da neke stvari se gotovo dajo spodbujati. Ja, vidi to širšo sliko, kaj imamo in potem tudi je večja hvaležnost za to, kar imamo tukaj, kjer smo. Nekaj ste že sicer omenili, ampak če še kaj poveste več, mogoče, kaj vas je v Afriki najbolj presenetilo, poleg tega, da so hvaležni in srečni recimo za ponujeno pomoč? Ja, to, da so zelo potrpežljivi, tudi mi moramo biti potrpežljivi, ko vidimo recimo, da z 10-15 leti misij, da se veliko ne spremeni. Se spomnim ene kolegice, ki je rekla, da ne bo več šla na misijo, ker se nič ni spremenilo. A ne, da mi nismo nič, da ne vidi nobenega napredka, kar ni popolnoma nič res, kajti za vsakim bolnikom je napredek, vsak šteje. Ampak ona je mislila, da bomo mi z leti videli neko razliko, ampak
Če sem čisto iskren, jo vidimo. Recimo konkretno v Tanzaniji se je življenjska doba v zadnjih 15 letih zvišala za več kot 5 let, kar je velik skok. Ne toliko zaradi nas kirurgov, kot tudi zaradi cepljen, zaradi boljših zdravil. Pa vendar, ja, to me kar precej nagovarja, bi rekel, ta uspeh oziroma kaj je uspešnost na teh misijah. Mislim, da je treba gledati med vrsticami, brat. Vedno me je zanimalo, kako v afriških skupnostih praznujejo Božič. Ste bili kdaj deležni praznovanja? Ne, to pa ne. Za sam Božič nisem bil nikoli na misiji. Vedno smo bili novembra, pa po spomladi. Malo se prilagajamo tudi deževnim dobam, ki so v različnih afriških pa drugih deželah. Za Božič tudi ne vem, če bi dobili veliko bolnikov, ker ljudje so zelo tradicionalni in se držijo tudi nekih skupnosti, doma so in ne vem, če bi za Božič želeli biti operirani. Ja, je pa Afrika še vseeno zelo srečna, ker ni toliko sekulariziranosti kot v Evropi, kar recimo župnik reče je sveto in res, ljudje nimajo nekih dvomov, ki si jih mi sami ustvarjamo in ti dvomi ustvarjajo spet nove dvome. In recimo, informacija za misije gre vse preko pridig, ker pa tudi preko radija, zdaj preko družbenih omrežij, tudi v zadnjem času. Ampak veliko informacij dobijo pri samih pridigah. Ne pridejo, da pridejo beli zdravniki, če ima kdo kako bulo in potem pridejo z razno raznimi bulami. Ne operiramo vse, ker ne moramo vsega operirati, ampak marsikaj pa ja. Se pravi, ja, poleg tega bi rad omenil, da v Tanzaniji je polovica muslimanov in polovica kristjanov. In doživel sem, kako na tem osnovnem nivoju samih vernikov zelo lepo sodelujejo. Gotovo so tudi kaki ekscesi, ki so spodbojeni strani kakih muslimanskih skrajnežev in na vse vržejo slabo luč. Ampak ljudje, lokalni prebivalci in v šolah in v bolnišnicah, prepoznaš, da je nekdo ena ženska muslimanka, ki ima pač ruto, ampak so bratje pa sestre med seboj. To je zelo lepo videti. Se pravi, dobro živijo skupaj, eno sožitje. Jaz se človek vpraša, zakaj? A ne? V resnici, zakaj ne? Pa vendar, ja, tudi zato, ker so vsi zelo revni oziroma preprosti, nič nimajo in si pomagajo v osnovnih življenjskih potrebščinah. Tako da to nagovarja, ja, kak si mi včasih umetno postavljamo neke ovire. Ste med drugim tudi gorski reševalec in zanima me, kako se vaše delo razlikuje v kirurški dvorani, potem v afriški ambulanti in na terenu v gorah. No, gore sem pa zdaj gorsko reševanje, helikoptersko reševanje, ki sem ga upravljal 24 let na treh helikopterih, pravzaprav dveh v Sloveniji, enem v tujini, sem dal zdaj malo na stran. Ob vsem tem kar delam v kirurgiji, je bila to ena nujna odločitev, ker časovno ni šlo več skupaj. Sploh zaradi tega, ker sem zdaj prevzel eno odgovorno mesto v Celovški bolnišnici. In ja, zaradi tega, ampak sem še vedno registriran gorski reševalec pri GRS Koroške, se pravi na slovenskem Koroškem. In sodelujem, ja, kar pri nekih aktivnostih. Sreča je tudi ta, da imamo tam zdaj dva mlada zdravnika, ki pelje ta stvar zelo dobro naprej in mi delujemo lahko kot inštruktori, tisti, ki smo nekoč peljali oziroma bili avantgardisti. Je pa to tudi ene vrste prostovoljstvo, ki ste ga omenili, gorsko reševanje. Se pravi, biti na razpolago, biti sposoben kadarkoli iti pomagati nekomu, ki je v stiski. Treba je zato vzdrževati eno telesno kondicijo. Tu mi ravno ta hoja v hribe, ki sem že prej omenil kot kompenzacija, pri kirurškem delu pomaga, ker gorski reševalec mora biti skozi v kondiciji, ne sme skrbeti, da bo sam imel en problem glede varnosti v gorah, se mora dobro počutiti tam, kjer je. In to mi je ravno zato izziv, ker ta telesna kondicija pomaga pri eni psihofizični kondiciji, je lažje opravljati, biti skoncentriran in tudi umirjen biti, ja, ko je ena fizična kondicija. Tako da, ko človek nekaj zna, potem pač tam tudi v tem okolju gorskem pomaga, ne, kot zdravnik. Ja.
Kje pa črpate svojo notranjo moč, da ne utonete? Ja, hvala za to vprašanje. Tak bi rekel, da mogoče ravno v tem, mogoče v tej drži, da mi ni potrebno veliko narediti, da je ta pasivna drža sprejemanja, ki je zdaj v božičnem času, ki sem že prej nakazal, da je ta ključna, bi rekel, da sem malo spoznal, da bolj ko jaz bom, jaz moram, postanemo utrujeni, rabimo počitek in se zopet spet zaciklamo. Ne, se pravi, ta drža, tudi molitvena drža ob večerih, se mi zdi ključna za to, da človek ne misli več, da mora. Se pravi, kako naj drugače z dvema besedama povem, da ne bom zakompliciral, da ljubimo lahko šele, ko smo ljubljeni. V tem je ključ, se mi zdi, vsega. Spomniti se tega, ja, pa v hvaležnosti. Se mi zdi, da ko se zaciklam, pa to ni moja domislica, marsikdo mi je rekel, ko ne gre več, takrat se spomniti, zakaj smo lahko hvaležni, zakaj sem lahko konkretno danes hvaležen in iz tega vse zrase. Ker dejansko mi smo neto prejemniki in mi nismo neto dajalci, če bi gledal tako v celotnem duhovnem smislu. In ko človek spet obudi to hvaležnost, kljub vsem skrbem, tegobam ali pa zdaj mogoče v stiskah za koga v tem božičnem času, marsikdo je v stiskah, za eno malo stvar biti hvaležen, se mi zdi iz tega vse zrase. Svoj prosti čas, kot ste že na začetku, pa tekom celotnega pogovora omenili, darujete za druge. Kaj vam pomeni, da svoj prosti čas razdajate, dajete drugi? Bi rekel, to mi pomeni eno učenje, kako biti v občestvu. Ne? Kot sem prej omenil škofa Matjaža, on stalno govori o tem občestvu, ki ga moramo danes na novo odkriti. To niso več občestva, kot so bila nekoč v župnijah, kjer smo mi zrasli, ampak so to delovna občestva, so to razno občestva, ni tako kot v Afriki danes, ko so še vedno ta župnijska občestva čvrsta. In se mi zdi, da z pomočjo, mojim aktivnim delom, to držo vstopam v medsebojne odnose. Lahko. In moram priznati, da tudi jaz moram biti toliko realen pa ponižen, da priznam, da kdaj jaz tudi rabim kako pomoč, se na koga obrnem, ker potem šele to ustvarja nek odnos vzajemnosti oziroma soodvisnosti. To potem ustvarja lahko neko občestvo. Se pravi, to se mi zdi ključ, ja, da vstopamo v neko soodvisnost tam, kjer smo in odkrivamo, kak drugega potrebujemo pravzaprav. Ker današnji čas je čas, ker se zdi, da človek skoraj drugega ne rabi. Ne? Če je lačen, gre na nekako hitro prehrano, če rabi zabavo, je na spletu skoraj vse, se pravi, pa so veliko lažnih stvari, tako da iskati, kje je tisto moje konkretno živo občestvo pri ljudeh, to je mogoče bolj drža, a je to pomoč, ampak ja, preko svoje službe zdravnika lahko vstopam v to oziroma odkrivam, kje so ljudje, ki živimo to veliko občestvo, ki ni to nobena neka skupnost, ampak pa vendar, ja, je to, to so neka novodobna občestva, ki jih moramo sproti odkrivati. Zdravniški poklic že v osnovi velja za tistega, ki pomaga drugim, ki ga v bistvu potrebujejo. Ne? Kako pa vi predlagate nam, ki morda nismo v teh poklicih, kako lahko prispevamo k dobremu vseh? Ja, fajn, sem vam hvaležen za to vprašanje, ker lahko v vsakem poklicu, tudi zdravniški poklic lahko samo delo, šiht. A ne? In če jaz vidim v tem neko poslanstvo, lahko vsak v svojem poklicu vidi poslanstvo, da nekaj pripomore za dobrega družbi. Če imamo poklice, kjer se srečujemo z ljudmi, pomeni to po mojem eno odprtost, biti pripravljen poslušati. Mi zdravniki ogromno poslušamo, ampak koliko je drugih poklicev, kjer tudi poslušajo oziroma vidijo, kje smo, se pravi, da ne govorimo samo sami, ampak da je to dvosmerna pot, se pravi to, ustvarjati skupnost tam, kjer smo, da smo soodvisni, bi rekel, na to se spomniti in ker ni bolj ali pa manj dragocenih poklicev ali pa
vrednih. To je na neki družbeni lestvici, ampak ko govorimo o medsebojnih odnosih, je pa vsak poklic lahko poslanstvo. In jaz nimam recepta, ker se ne spoznam na druge poklice, ampak sem pa prepričan v to, da karkoli kdo dela, lahko to dela z enim občutkom poslanstva oziroma se sprašuje, kje bi lahko bilo v tem, kar jaz delam, moje poslanstvo. In že vprašanje je včasih dovolj, da se začne potem v praksi odkrivati neka resničnost oziroma poslanstvo. Kaj mislite, kaj bi morali ljudje pri sebi spremeniti, da bi novo leto in nadaljnje leta naredili svet še lepši, boljši, prijaznejši? Težko vprašanje mi postavljate. Pa vendar bi rekel, da je vse v neki drži. Ko sem prej omenil knjigo o sveti Elizabeti, celovški škof Markec je napisal v predgovoru čudovit stavek. Je rekel, da nikoli si ne moramo prislužiti v celem življenju tega, kar nam hoče Bog podariti že danes. Se pravi, drža sprejemanja, ne, Bog nam podarja, mi bi si radi pa zaslužili. Čista, bi rekel, diskrepanca razmišljanja. On želi, da mi sprejmemo, mi bi radi pa sami proizvedli oziroma postali uredni. Mi ne moramo postati uredni oziroma to je čista človeška drža, ki je zlagana, se pravi, izvira pa še mogoče iz prvih staršev ali iz prvih časov. Ne. Se pravi, to, da bi bili srečnejši, je mogoče samo v tej drži, da je Bog oče, pa smo mi bratje in sestre. To nekako obnavljati, to vzdušje, se mi zdi ključno za srečo. In potem to lahko prepoji vse naše odnose, vse naše delo. Meni še ne uspeva čisto, ampak mislim, da je to dobra pot za vsakega, ker družba oziroma okolje, kjer smo, bo vedno proces, ampak tu smo pa kristjani in vsi ljudje dobre volje poklicani k temu, da to držo obujamo, se pravi, sprejemati dar. Potem bomo lahko mi tudi naprej postali dar za druge. In vaše praznično voščilo je? Ja, mogoče ravno to. Se pravi, nič drugega, kot pa narediti se razpoložljivega za dar. Izhaja pa to iz hvaležnosti, kot sem prej rekel. Vsak lahko, vsak ta hip pri sebi se spomni, zakaj je hvaležen v svojem življenju. Iz tega bo vse izšlo. Jurij, najlepša hvala za tako odprte, iskrene besede. Hvala za vaše deljene izkušnje. Ekipa družine vam želi obilo blagoslova in vsega dobrega v novem letu. Najlepša hvala za vabilo in ja, vsem poslušalcem, gledalcem lep Božič tudi vam. Hvala. Drage gledalke in dragi gledalci, hvala, ker ste bili z nami in vesel Božič.